Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Na razstavi v pritličju knjižnice je prikazanih 30 najboljših fotografij izbranih na natečaju s temo novega slogana knjižnice, to je Hiša razgledov. Knjižnica z razvejano paleto dejavnosti, z izstopajočo zunanjo in notranjo arhitekturo, številčno zbirko gradiva, z množico obiskovalcev in z dejavnostjo polno kulturnih asociacij ponuja zanimiv izziv za ustvarjalno oko izza objektiva. Nekateri so se bolj osredotočili na police, na gradivo, drugi so knjižnico posneli z različnih perspektiv. Še najbolj zanimive so pa tiste fotografije, na katerih so ljudje, ki uporabljajo knjižnico. V drugem nadstropju knjižnice se nahaja razstava Lucijana Adama z naslovom Ko pride knjižnična ura, ki prikazuje bogato zgodovino knjižnice. Tale 70-letnica, ki jo zdaj praznujemo, je samo ena od obletnic knjižničarstva v Kranju. Prva knjižnica je začela delovati že leta 1863 v okviru Narodne čitalnice. Pred 110 leti se je potem knjižnica osamosvojila in delovala do druge svetovne vojne neprekinjeno, potem je bila pa prekinitev zaradi vojne. Po vojni pa so na eno mesto zbrali knjige z cele Gorenjske in začela je delovati, bi rekla, knjižnica z stalnim financiranjem, z nekimi zakonskimi podlagami, s katere je potem zrasla Mestna knjižnica Kranj. V vitrinah v pritličju knjižnice pa predstavljajo tudi nekatere izmed najdragocenejših knjig, ki jih premore knjižna zbirka Mestne knjižnice Kranj. Med drugim vas bodo navdušile restavrirana Dalmatinova Biblija in prva izdaja Prešernovih poezij. Ravno te tri različne razstave, ena, ki se ukvarja z zgodovino, torej ljudskega branja staro 110 let, fotografsko razstavo, ki bi se kdo vprašal, zakaj sodi v knjižnico, in pa še razstavo starih zgodovinskih knjig, lepo kaže, kako knjižnica v bistvu je že prerasla svoj okvir. Ni več samo klasična knjižnica, ampak je večgeneracijski center, je stičišče družbenih dejavnosti in to se tudi na razstavi zelo lepo vidi, ko gledamo fotografije, kako različne generacije delajo v knjižnici različne stvari. Jaz sem na to zelo ponosen, še najbolj sem pa ponosen na zaposlene v knjižnici, ker tukaj pa lahko rečem, da poleg tehnologije in lepe zgradbe so oni tisti, brez katerih bi bilo to samo tako izjemno prijazni, izobraženi, vedno pripravljeni pomagati in jaz računam, da bodo še naprej tako dobro delali.